Svet zavoda je na današnji seji sprejel naslednji sklep. Svet zavoda Serša odločno nasprotuje namera ministrstva o predlaganih spremembah organizacijske oblike ali pravnega statusa Serša. Gospod magister, direktor Ivan Geštiš je svetu zavoda obvestil o nameri ministrstva, da bo s spremembo akta o ustanovitvi Serša pripojen k tehniškemu šolskemu centru. Ministrstvo to namero ni utemeljilo. Starši odločno nasprotujemo nameram ministrstva. Svoje otroke smo vpisali v srednjo elektroračunalniško šolo Maribor in zahtevamo, da tam tudi ostanejo in zaključijo svoje izobraževanje ter prejmejo zaključno spričevalo srednje elektroračunalniške šole in ne katerekoli druge. Naši otroci so vozači, športniki in kulturniki, ki potrebujejo svoje popoldneve za učenje in ne za prevoze. Če se bo kdaj v prihodnje šola selila na Tezno, bomo mnogi prisiljeni k prepisu naših otrok v šole v centru mesta, čeprav pridobljena izobrazba ne bo njihova prva želja. Totalna napaka in napačen pogled naših šolskih oblasti je, da lahko država izide iz krize z varčevanjem na račun izobraževanja. 75% vsega varčevanja naj bi se zgodilo od visokega šolstva do vrtcev. Medtem ko v Franciji napovedujejo 60.000 novih učiteljskih mest, ko je v največji nemški deželi zmagala kandidatka, ki je napovedala dodatna sredstva za šolstvo, ker vsi vemo, da je to edini način, kako imeti bolj kakovostna delovna mesta. Večji dodatek dodane vrednosti, če imate dobro izobražene prebivalstvo, bomo pa mi na tem vrčevali. Ja, kje pa je tu kakšna pamet?